Simeon, stari stražar, je sedel pri oknu in opazoval ples snežink. Razmišljal je o starih časih. 90 let že živi in 70 let že straži pri betlehemskih vratih. Zjutraj, ko se prvi sončni žarki zasvetijo na obzorju, jih odpre in zvečer, ko ugasne poslednji sijaj večerne zarje, jih zapre. Videl je že mnogo ljudi, ki so šli noter in ven. In s časoma se je naučil razpoznavati, ali so nameravali kaj dobrega, ali pa morda naklepali kaj slabega. In zdaj, ko so ga zapuščale moči in ko je le še s težavo dvignil debel ključ ter komaj premikal težka vrata v njihovih tečajih, je mlajši prevzel njegovo delo. Simeon je stražil le še ena vrata, majhna neznatna vrata v vzhodnem delu mestnega obzidja. Teh vrat še nihče ni odprl za njegovega življenja, ki pa so se kljub temu imenovala Visoka vrata. Ključ teh vrat mu je zaupal njegov predhodnik, ko je bil še mlad mož, in naročil mu je, naj vestno skrbi, da železo pri ključu ne bo zarjavelo. Ko bo prišel čas, da vrata odpre, takrat bo stražar nedvomno sam spoznal, kdaj bo to. In tako je Simeon varoval in negoval ta ključ leta in leta. Toda nihče ga ni poklical, nihče ga ni poklical, naj odpre ta vrata. Ko je stari mož o tem razmišljal, se je s težavo dvignil stola, naredil je nekaj korakov do omare ter vzel ključ iz nje. Potem pa je zopet sedel v oknju in medtem, ko je opazoval tih ples snežink, je le s koncem svoje jope trgnil železni ključ, da se je začel svetiti, kot bi bil srebrn. Vedel boš, ko boš poklican, da odpreš vrata, je rekel njegov predhodnik. In kadarkoli se je Simeon spominjal teh besed, se je vam prikradel strah, da bi morda kdaj moral odpreti vrata, pa ne bi bil dovolj buden. Potem pa je opazil, kako je začelo nebo na vzhodu žareti, kot bi sploh ne bilo prekrito sneženimi oblaki. Luč je postajala vse svetlejša in v svetlobi so se pokazala zlata vrata, ki so se odprla. Skozi zlata vrata pa je stopil otrok. Ozrl se je naokrog, potem pa je z ročico prijazno pomahal staremu stražarju in se odpravil na pot po nevidni cesti proti zemlji. Pri tem je vedno znova pogledoval proti Simeonu, ki je začudeno gledal to dogajanje. Nenadoma pa je oskliknil. Visoka vrata! Otrok vendar prihaja k visokim vratom, jaz pa sedim tu in prodajam zijala. Kar najhitreje se je dvignil in v svoji volnini jopi v snegu zakorakal proti vzhodnemu obzidju. Končno je prišel do visokih vrat in končno je lahko porinil srebrno lesketajoč se ključ v ključavnico. Z lahkoto ga je obrnil. Potem so se vrata odprla in neslišno so se odprla visoka vrata in zunaj pred njimi je stal otrok. Zaupljivo je stegnil roke proti Simeonu in rekel: Lepa hvala, da si slišal klic in mi odprl. Tudi jaz sem ti pustil odprta vrata, poglej. In ko je stari stražar dvignil pogled, je na nebo spet zagledal zlata vrata. Bila so na široko odprta in svetlikajoča se cesta je vodila k njim. In zdaj se je Simeon blaženo nasmehnil in se napotil proti nebeškim vratom. Otrok pa je gledal za njim, vse dokler ni izginil. Minilo je nekaj dni, preden so ljudje pogrešali starega stražarja. Iskali so ga in iskali, pa ga niso mogli najti. In potem so nekega dne prišli v mesto tujci, mož s svojo mlado ženo in osličkom. Novi stražar pa jih ni videl stopiti skozi mestna vrata in je bil zaradi tega zelo začuden. Šel je do visokih vrat in jih našel odprta. V ključavnici pa je še vedno tičal ključ. Kaj se je staremu Simeonu zmešalo, da je odprl mestno obzidje tukaj, ko je odšel, je zamrmral sam pri sebi. Zaprl je vrata in vzel ključ seboj. Saj ni mogel slutiti, da je ta, kateremu naj bi se odprla visoka vrata, že vstopil.